Moja današnja predstavitev je se nanaša na uredbo o Evropskem sporu majhne vrednosti in izbranih vprašanjih. Dokaj monoton naslov za temo, ki pa bi jo lahko označili kot razgibano. Zakaj razgibano? Zaradi tega, ker, kot ste verjetno že včeraj sami spoznali, videli pri predstavitvi profesorice Tjaše Ivanc, ta uredba vnaša en alternativni postopek, ki se ga lahko poslužujejo stranke v čezmejnih sporih. In kljub temu, da gre za alternativni postopek, je ta postopek zelo oziroma sila skopo reguliran. Uredba vsebuje nekaj več kot 20 členov in ni si težko predstavljati, da je zaradi tega veliko namenskih pravnih praznin oziroma sklicevanja na nacionalno pravo. Ne? Skratka, tisto, kar ni urejeno za uredbo, tam subsidiarno uporabljamo nacionalne postopkovne določbe za enakovredne spore. V našem primeru je to seveda slovenski spor majhne vrednosti kot poseben postopek oziroma oblika pravdnega postopka. Zmerom je potrebno pogledati, ali praznina dejansko obstaja in če ta seveda, namenska praznina obstaja, potem gremo iskati enakovredne oziroma primerne določbe nacionalnega prava, ki se uporabijo. Pri tem pa moramo paziti, da tudi te določbe niso v nasprotju s cilji same uredbe. In kot bi lahko z preučitvijo sodne prakse sprevideli, v Sloveniji imamo še veliko odprtih vprašanj. To je preprosto posledica tega, da se uredba premalo uporablja, stranke se ne zanašajo na njo in tako še nimamo odgovorov, ki bi jih podala sodna praksa na marsikako dilemo tega, ali je kakšen naš institut uporaben ali ne, oziroma do kakšne mere je uporaben. Nekaj bomo naslovili tudi skozi mojo predstavitev, nekaj pa seveda tudi skozi predstavitev mojih kolegov Mariusa in Kristjana. Moj prvi primer se nanaša na intervencijo, skozi ta primer pa bomo naslovili tudi nekatere druge teme, pomembne teme. Dejansko stanje našega primera glasi ZSE Energija, s sedežem v Bratislavi, na Slovaškem seveda, je podjetje za oskrbo z energijo in je z gospodom R, italijanskim državljanom, s prebivališčem v Gradcu, Avstrija, sklenilo pogodbo o dobavi energije. Mimo grede, ta primer je včeraj obrobno naslovila tudi Tjaša Ivanc, tako da se bo morda kdo spomnil. No, ta družba s sedežem na Slovaškem meni, da gospod R ni izpolnil svojih pogodbenih obveznosti, zaradi česar namerava vložiti tožbo v skladu z Evropsko uredbo o sporih majhne vrednosti. Znesek zahtevka znaša 423 evrov s pripadajočimi zamudnimi obrestmi. Ok, skratka, če malo ilustriramo primer, imamo tožnika s sedežem v Bratislavi, skratka na Slovaškem, imamo toženca, ki je fizična oseba s prebivališčem v Gradcu, v sosednji Avstriji, ki pa je italijanski državljan. Skratka, trije potencialni jurisdikcijski elementi. Jaz pa vas sprašujem v skladu z določbami uredbe, katero sodišče je mednarodno pristojno. Bi se kdo opogumil in povedal, skratka tožnik, slovaško podjetje, toženec, fizična oseba v Avstriji, ki pa je Italijan, italijanskega državljanstva. Kdo bi bil, oziroma kje je pristojno mednarodno sodišče? No, se ni tako težko vprašanje. Morda samo govorim na to, oziroma podam pod vprašanje, ali uredba o Evropskem sporu majhne vrednosti vsebuje določbe, ki naslavljajo mednarodno pristojnost. Odgovor je ne. Morda vas ne slišim, morda pa ste še malo utrujeni od delovnika, pa petek popoldan je. Ampak namen teh delavnic je seveda čim bolj interaktiven. Kakorkoli že, uredba sama ne vsebuje po tankih pravil glede mednarodne pristojnosti, temveč nas napotuje na matično uredbo na tem področju in to je uredba Bruselj 1A. Ta vsebuje podrobna navodila in
seboj vrsto različnih pristojnosti, seveda pa je splošna pristojnost, tako kakor prijetno posod, Actors Equitur Forum Rei, skratka, po kraju prebivališča toženca. Ne? Skratka, v našem primeru bi to bila Avstrija. Uredba Brusel 1a seveda vsebuje še izključne pristojnosti, pa tudi vrsto elektivnih oziroma izbirnih pristojnosti, tako glede potrošnikov oziroma drugih šibkejših strank, recimo iz zavarovalnih pogodb, pa iz gospodarskih pogodb po kraju sklenitve pogodbe in tako naprej. Ne? Skratka, vse te pristojnosti pridejo tudi v poštev. Za razliko od zadnjič, ko smo pa imeli evropski plačilni nalog, pa naša trenutna uredba, skratka zadevna uredba o evropskem sporu majhne vrednosti, ne vključuje posebnih derogacijskih določb glede pristojnosti v potrošniških sporih. Tako da tukaj se v celotnem obsegu uporabljajo pravila o pristojnosti bruseljske uredbe 1a. Odgovorijo bi smo tukaj podan, mi bi pa šli naprej. V bistvu, sedaj, ko gremo na drugo vprašanje, ko ga berem, je delček potrebno stopiti nazaj. Ne? Skratka, prej smo bili pri vprašanju pristojnosti, zdaj pa se sprašujemo, ali zahtevek sploh spada na področje uporabe uredbe o evropskem sporu majhne vrednosti. Skratka, kaj je pomembno, da determiniramo oziroma podamo odgovor na to vprašanje? Ali se za nek zahtevek uporablja uredba o evropskem sporu majhne vrednosti? Bi kdo tukaj se vključil? Ok, vprašanje je bolj kot ne straightforward, kot bi rekli po angleško, oziroma odgovor je jasen. Ne? Imamo podan čezmejni element. Kaj pomeni čezmejni element? Čezmejni element je v bistvu naš kompetencija racione persone. Ne? Skratka, gledamo, da je vsaj ena izmed strank udeleženih v tem našem postopku prebiva oziroma ima sedež v drugi državi članici, kakor je situirano sodišče, ki obravnava postopek. Ne? To nas v bistvu lahko pripelje tudi do situacije, kjer so državljani tretjih držav, skratka izven Evropske unije, udeleženi v evropskem sporu majhne vrednosti. Nadalje je potrebno predvideti, ali gre za civilno in gospodarsko zadevo. To je euroavtonomen pojem in ga je potrebno tudi seveda razlagati v skladu z številnimi odločbami sodišča Evropske unije, ki se je izrekalo glede različnih pravnih razmerij, ali so civilne in gospodarske zadeve. Uredba tudi sama izrecno izključuje določena pravna razmerja, ki pa si jih lahko tudi sami pogledate. Višina zneska je seveda ta kompetencija racione valoris kriterija, ne? In glasi, koliko, če skratka, kakšen znesek je največ dovoljen za obravnavo? Kdo bi vedel? 5000 evrov. Tako je. Skratka, do 5000 evrov. Tukaj pa so potem lahko še pripadajoče obresti, ki pa se ne vštevajo v to kvoto. Ne? Skratka, če je glavnica, da nimo 5000 evrov, potem bomo še lahko uporabili uredbo, pri čemer pa obresti ne bo potrebno naprej kalkulirati in jih pridati k temu znesku. Zdaj pa zelo tako eno splošno vprašanje. Kako bo tožnik pristopil k tožbi? Kako on inicira, kako on začne naš postopek? Kaj mora narediti? Čist praktično gledano. Skratka, recimo, če imate vi zdaj takšen primer, kaj boste vzeli v roke? Spolni obrazec A. Tako je, seveda. Hvala. Skratka, gre za formalen postopek, lahko rečemo formularen celo, kar zadeva tožnika. Medtem ko na drugi strani so stvari malce razrahljane, tožnik mora izpolniti obrazec A in na njem navesti zahtevane podatke. Obrazec A je vsebovan v prilogi 1 k sami uredbi. Na Evropskem pravosodnem atlasu imate tudi dinamične obrazce. Ne? Skratka, lahko izpolnjujete obrazec preko Evropskega pravosodnega atlasa, ki vam pomaga v bistvu korak po koraku izpolnjevati ta obrazec in vam na koncu tudi izvrže PDF formular. Če si na kratko
pogledamo nekatere točke tega obrazca, vidimo, ne, da zahteva od tožnika, da navede okoliščine, ki utemeljujejo pristojno sodišče, pri čemer vidimo podtočke, ki v bistvu reflektirajo, odražajo določbe o pristojnosti, kakor so te navedene v bruseljski uredbi 1A. Ne. Nadalje je seveda potrebno opredeliti čezmejni karakter, značaj te zadeve, ki je, kot že prej omenjeno, neodvisen od tega, da ima ena izmed udeleženih strank prebivališče oziroma sedež v drugi državi članici, kakor te, kjer se vodi sodišče. Zelo pomembno je seveda navesti podatke o tožbenem zahtevku. Ne. Tako kakor v domačem postopku potrebujemo nek tožbeni predlog, tožbeni petit, tak isto je to potrebno navesti v samem obrazcu in označiti znesek glavnice, kakor tudi kasneje obresti oziroma drugih pripadajočih zneskov. Nadalje je potrebno navesti oziroma opisati dokazila, ki jih želi tožnik uporabiti v podporo zahtevku. Tukaj se morda postavi zanimivo vprašanje v zvezi s prekluzijami. Skratka, poznamo domači postopek in vemo, da so pravila v prekluziji v sporu majhne vrednosti precej rigidne. Ne? Stranki morata navesti že v tožbi in odgovoru na tožbo vse dejstva in dokaze, na katere se sklicujeta. Nadalje pa imata pa samo eno pripravljalno vlogo, kjer se potem spopadeta glede teh dejstev, ne? Skratka, ne morata pa več navajati novitet. Po mnenju domače teorije, za če boste šli brati, in obeteto, boste videli, da zaradi narave tega obrazca oziroma na splošno uredbe, takšna rigidna pravila, ki veljajo za domači spor majhne vrednosti, niso uporabna, kadar imamo opravka z evropskim sporom majhne vrednosti. Zakaj namreč? Ker tako sam obrazec, kakor tudi iz uredbe na večjih mestih izhaja, da je možno dopolnjevati navedbe o dejstvih in dokazih tudi kasneje. Tako da strogo stališče glede prekluzije v tožbi in odgovoru je potrebno to zadevno preseči. Nadalje je seveda potrebno navesti, ali stranka želi, da se opravi glavna obravnava. Zakaj namreč tukaj ni uveljavljeno pravilo oziroma načelo mandatornosti javne obravnave? Pa tudi v domačem postopku to pravilo ne poznamo. Ne? Skratka, obravnava je fakultativna, vendar je potrebno paziti. Vendarle se lahko namreč opravi obravnava, sicer v dveh primerih, kadar bi sodišče to smatralo kot nujno, ali pa sekundarno, kadar stranka to sama zahteva. Vendar pa tudi, če stranka poda zahtevo, sodišče ni vezano na to zahtevo, če lahko skratka samo presodi, da to ne bi bilo potrebno za izvedbo poštenega postopka. Lahko si predstavljamo, da bi stranka iz šikanoznih namenov že to storila, zato da bi se morala denimo stranka iz tujine udeležiti naroka, kar bi lahko za njo naneslo znatne stroške. No, je pa tudi res po drugi strani, da sama uredba spodbuja čim več telekomunikacijskih načinov oziroma uporabe tehnologije pri izvedbi obravnav. Scenarij ena, skratka, gremo sedaj rahlo modificirati naš primer. Gospod R, toženec, nima prebivališča v Avstriji, kot smo to imeli prej, temveč v Republiki Slovaški. ZSE Energija in sodišče, pri katerem je vložena tožba, je prav tako situirana na Slovaškem. Skratka, enako kakor prej, samo da zdaj sta obe stranki, tako gospod R, kakor tudi tožeča Energija AS, situirani na Slovaškem. ZSE Energija je vložila prošnjo na sodišče z obrazcem A, ki smo ga pravkar pogledali, v katerem se je opredelila kot tožnik ena. Skratka, ona je navedla, jaz sem tožnik ena. Poleg tega je navedena še družba ZSE Energija CZ, skratka Češka, s sedežem v Češkem kot tožnik dva. Skratka, lahko si predstavljamo, da gre za morda neko sestrsko ali pa hčerinsko družbo
ali pa tudi družbo mati Energija AS iz Slovaške. Ne? Ta je pa situirana na Češkem. In ta se je pridružila tožbi prav tako na obrazcu A in se navedla kot tožnik 2. ZSE Energija je v ločnem dokumentu sodišču potrdila, da v postopku, ki teče, sodeluje kot intervenient, ker ima pravni interes za izid postopka. Skratka, bodimo pozorni, gre za ZSE Energija SRO, skratka za to češko družbo, morebitno družbo mati ali hčer ali sestro, našega tožnika, naše tožnice, ki je navedena kot tožnik 1 in je situirana oziroma sedež na Slovaškem, enako kakor gospod R. Ta druga, češka družba, pa se je torej v sami vlogi navedla kot tožnik 2, zraven pa so poslali dopis, da je ona zgolj intervenient. No, tukaj imate še opombo, kaj pomeni intervenient po slovaškem pravu, ki je v bistvu precej pač analogna naši domači, našemu domačemu pojmovanju intervenienta. Vprašanje v tej zvezi glasi, kako naj sodišče ravna, če naj bi se po podatkih iz obrazca A zahtevek izpolnil samo družbi ZSE Energija AS, skratka, to je tista družba, originalna družba, ki ima sedež na Slovaškem, kot tožniku 1, čeprav obrazec vsebuje podatke o dveh tožnikih. Zdaj, ne vem, če ste zaznali tukaj problem. Potrebno je, v bistvu ga bom sam odgovoril, potrebno je namreč ločiti vloge udeležencev spora. Kajti, mi imamo navedeno tožnika 1 in tožnika 2, pri čemer pa je tožnik 2 kasneje pojasnil, da je on zgolj intervenient. Opredelil pa se je kot stranka. Ne? Tožnik je stranka postopka. In odgovor v tem primeru bi glasil, da kadar sodišče meni, da so podatki v vlogi, ki jo je predložil tožnik, nezadostni ali premalo jasni, ali če obrazec zahtevka ni pravilno izpolnjen, tožeči stranki omogoči popravek ali dopolnitev zahtevka ter možnost predložiti dodatne informacije ali dokumente. Skratka, splošna določba iz 4. člena, da se vloga popravi. In kako bi popravili to vlogo? Bodi si bi kot stranko oziroma tožnika navedli samo slovaško stranko, ne, torej ZSE Energija AS, ki je v bistvu stvarno legitimirana, ne, ker smo rekli, da samo njej mora izpolniti v bistvu zahtevek. Ne. Intervenientu ne bo izpolnjeval. Druga možnost pa je, da se v obrazcu navede zahtevek, ki ga mora plačati še češki, skratka sestrski ali kakšnikoli že družbi, ki je povezana z slovaško družbo Energija AS. In tukaj bi potem dejansko imeli dva tožnika, ne? Dva, ki sta ne samo procesno, temveč tudi stvarno legitimirana, ker sta upnika iz pripadajočega materialnega razmerja. No, to vprašanje postane bolj zanimivo v nadaljevanju. In sicer v zvezi z scenarijem 2, odgovor na zahtevo sodišče je ZSE Energija predložila pravilno izpolnjen obrazec A, v katerem je navedena kot edini tožnik. Skratka, slovaška družba je popravila obrazec in sedaj je samo ona navedena kot tožnik. Češka družba pa je ponovem navedena v obrazcu kot intervenient. Ok. In sedaj sledi ta zaplet. Ali postopek, ki se je začel na podlagi obrazca A med tožnikom in tožencem, spada na področje ESCP oziroma naše uredbe v skladu z drugim členom te uredbe? Če imajo stranke namreč stalno prebivališče ali sedež v isti državi članici kot sodišče, ki je začelo postopek in ima le intervenient stalno prebivališče v drugi državi članici. Skratka, zdaj imamo jasno pred seboj, da sta obe stranki situirani v isti državi članici. Zraven pa imamo še intervenienta, ki pa je situiran na Češkem, v drugi državi članici.
In vprašanje nas v bistvu sprašuje, ali še imamo zmerom podan čezmejni element. Čezmejni kriterij, skratka tisti kriterij, ki smo ga prej imenovali ratione persona, za uporabo naše uredbe. Bi si upal kdo povedati? Oziroma poskusiti odgovoriti na vprašanje? Ni več čezmejnega elementa. Intervenient, pa kakor jaz vem po tej uredbi, ne more tako nastopati, pač tega ne ureja ta uredba. No? Mora biti tu, vsaj eden tožnik ali pa toženec bi mogla imeti različni sedež. Ne? Tako je. Popoln govor praktično. In sicer je treba izpostaviti, da tretji člen zadevne uredbe ne opredeljuje posebej, kaj to pomeni stranka. In pri tem se tudi ne sklicuje na pravo držav članic. Ne? Za ta pojem je potrebno, enako kot mnoge druge pojme, razlagati euroautonomno. Skratka, takšno, da pritiče oziroma izvira iz prava EU in se enotno uporablja v vseh drugih državah članicah. Uredba v bistvu določa izključno pravice in obveznosti tožeče in tožene stranke. To so pojmi, ki jih uporablja uredba in iz tega izhaja, da morata obrazca A, skratka zahtevek, in C, skratka odgovor, iz prilog 1 in 3 izpolniti stranki, ne? Tožnik in toženec. In sodišče Evropske unije je ravno v zadevi ZSE Energija AS proti RG. Ja, skratka, nismo bili, oziroma naši partneri iz Graca, ki so pripravljali ta primer, niso bili pretirano domišljali, oziroma niso bili pretirano kreativni pri. Soprašujem, je nekdo hotel kaj povedati? Kreativni pri pripravi imen. No, tam je sodišče pojasnilo, da izraz stranke vključuje le tožnika in toženca v postopku glavni stvari. Hkrati pa je pojasnilo, da intervenient ni kvalificiran kot stranka v smislu tretjega člena uredbe ESCP. Tako tožnik kot toženec sta imela stalno prebivališče v isti državi članici, kjer je sodišče začelo oziroma vodilo postopek in zaradi tega zadeva ne more spadati v domet te naše uredbe o Evropskem sporu majhne vrednosti. Zgolj dejstvo, da ima intervenient sedež v drugi državi članici, ne zadošča za ta jurisdikcijski element. Prav tako pa je sodišče potem šlo naprej in pojasnilo, da iz splošne scheme, citiram, ne, naše uredbe ni mogoče razbrati, da sodelovanje strank, ki intervenirajo v sporih zajetih v tej uredbi, ni bilo predvideno. Skratka, ta uredba ne predvideva sodelovanja intervenientov. Cilj uredbe je namreč omogočiti reševanje majhnih zahtevkov, v primerih se čezmejnim elementom na enostaven in hiter način, hkrati pa zmanjšati stroške postopka in takšnega cilja ne bi bilo mogoče doseči, če bi postopek omogočal sodelovanje tretjim osebam, na primer intervenientom. Kaj pa, ok, torej vemo, da intervenient nekako ne paše v schemo oziroma ni skladen za cilji te naše uredbe. Kaj pa so sporniki? Kaj pa menite glede njih? Ali je možno sosporništvo? Kdo kakšno razmišljanje? No, v redu. Sospornik ni takšna tretja oseba, temveč je sospornik stranka postopka. Ne? Za intervenienta vemo. Intervenient ni stranka postopka, tudi po domačem pravu ne. Intervenient je oseba, ki ima določen pravni interes, intervencijski interes, da bi ena izmed strank v postopku uspela in se ji pridruži, tako da intervenira na njeni stranki, ne postane pa s tem tudi stranka spora. Medtem ko sospornik je stranka spora in tudi in zaradi tega se lahko uporabijo subsidiarno pravila ZPP o sospornišvu, tako glede formalnega, kakor tudi materialnega sosporništva, pri čemer je pač potrebno paziti tudi na uporabno pravo. No, to je zgolj povzetek. Kako naj ravna sodišče, če primer ne spada na področje uporabe uredbe, s katero imamo upravka? No, odgovor je jasen. Sodišče izpolni obrazec B in ga pošlje tožeči stranki in tožečo stranko opozori, da, ukolikor ne bo umaknila zahtevka, se bo postopek naprej vodil po nacionalnih določbah. Ne? In
tožniku je lahko tudi v interesu, da nadaljuje postopek po nacionalnih določbah, če je s tem potrebno varovati prekluzivne ali zastaralne roke. No, mi bi pa šli sedaj na primer 2, degustacijo vina, ki glasi takole. Gospa A z domicilom na Dunaju preživi poletne počitnice v Torboli v Italiji, kjer rezervira izvrstno degustacijo vin pri podjetju Vino SRL s sedežem v Italiji. Ker gospa A ob koncu degustacije meni, da skoraj nobeno vino ni bilo dovolj dobro, zapusti vinsko klet, brez da bi poravnala račun. Podjetje Vino od gospe A zahteva, posledično, ne, ker ni plačala računa, 330 evrov in zamudne obresti, ter za obrazcem A sproži postopek v sporih majhne vrednosti, ki je pravilno poslan pristojnemu sodišču na Dunaju, kjer ima ona svoje prebivališče. Vprašanje glasi, katere formalne zahteve mora sodišče upoštevati pri po prejemu zahtevka. V bistvu sodišče mora preučiti obrazec A. A ne? Tudi včeraj je bilo omenjeno, pa ponovimo še enkrat, da število izvodov obrazca ni nujno, tukaj verjetno ne gre slediti slovenskemu načelu, ne, da je potrebno zagotoviti toliko in toliko izvodov še za stranke in sodišče, temveč bi naj zadoščal tudi že en sam izvod. Sodišče opravi tudi predhodni preizkus tožbe oziroma zahtevka, pri čemer je, tako kot je že včeraj profesorica Tjaša Ivanc izvajala, sodišče izvede tudi preizkus prima facie utemeljenosti zahtevka. In to je ponovno ena taka dilemična, polemična zadeva, kaj točno pomeni predhodni takšen preizkus na prvi pogled utemeljenosti. Ne? Vsekakor gre to razlagati osko. Ne? Ne preizkus sklepčnosti v polnem pomenu, ampak morda vsaj, če že iščemo analogijo v slovenskem pravu, preizkus neodpravljive nesklepčnosti morda. No? Če se že gremo restriktivni pristop. Zdaj, preizkusilo bo seveda, ali zahtevek spada na področje uporabe uredbe, preizkušalo pa bo ali pa tudi ne, in to me zanima, mednarodno pristojnost. Namreč, zakaj sem rekel, to me zanima, pa ne bom vas zdaj s tem moril, ampak potrebno se zavedati, ker se uporabljajo pravila bruseljske uredbe 1A, da sodišče na tej točki, če denimo ni pristojno po splošnih pravilih, še ne more odreči svoje pristojnosti, saj bruseljska uredba, mislim, da tam v 26. členu, oziroma tam nekje, določa tudi možnost tihe prorogacije, ne, če se stranka spusti v postopek. Seveda pa je treba vedeti istočasno, da takšna možnost ni dopustna v primeru izključnih pristojnosti. No, ampak, če ni podana izključna pristojnost, bo sodišče dopustilo oziroma poslalo v odgovor toženi stranki. Nadaljnje vprašanje glasi, ali je sodišče dolžno razpisati narok za ustno obravnavo. V bistvu smo odgovor že prej nakazali, pa ker je ta delavnica v načelu namenjena seveda vam, udeležencem me zanima, kako bi odgovorili na to vprašanje. Ne. Ja, sodišče bo namreč opravilo ustno zaslišanje samo če meni, da na podlagi pisnih dokazov ni mogoče izdati sodbe oziroma če stranka to zahteva, pa tudi takšno prošnjo oziroma zahtevo stranke lahko zavrne, če meni, da glede na okoliščine primere ta ustna obravnava oziroma zaslišanje ni potrebno za pravično vodenje postopka. Mislim, da je profesorica Tjaša Ivanc včeraj tukaj tudi naslovila določene pomisleke z vidika Evropske konvencije o človekovih pravicah in judikaturo sodišča za evropske,
SCP-ja, ne? Vendar pa je seveda rešitev že na normativni ravni nekako urejena, sodišče pa bodo morale poštevati kriterije, ki so razviti v judikaturi. No, mi bi pa šli kar strumno naprej v scenarij 2, kjer je gospe A uročen standardni obrazec C z odgovorom dne 27.10.2020. Ker ima trenutno v službi veliko dela, odlaša z odgovorom na obrazec C. Izpolni ga šele 7.12.2020 in ga vrne pristojnemu sodišču. Skratka, vidimo, da je en širok časovni razpon tukaj vmes, celoten november in še nekaj dni zraven. Kako bo sedaj sodišče nadaljevalo, če je gospa A zamudila z 30-dnevnim rokom za podajo odgovora? Magdo, kakšno idejo, kakšno razmišljanje? Mogoče zamudna sodba. Ok. Dva nasprotujoča odgovora, ki pa oba dva imata logiko za seboj. Poglejmo si naš odgovor. Sicer v skladu, najprej splošno pravilo, s členom 7 uredbe sodišče izda sodbo, če toženec v roku 30 dni od dneva vročitve ne poda odgovora na zahtevek. Kar zadeva teoriji, prejemne teorije oziroma pošiljanje, ne, se seveda upošteva datum od poslanega odgovora, ne pa datum, ko je sodišče odgovor prejelo. Ampak naša gospa R oziroma A ni odposlala v 30 dnevih od vročitve. Podrobnosti o obliki, v kateri bo izdana sodba zaradi neizpolnitve obveznosti, ureja nacionalno pravo države, v kateri teče postopek. Zdaj, naši partnerji, ki so pripravljali te primere, so iz Graške univerze. In pri njih mora sodišče po uradni dolžnosti izdati zamudno sodbo glede na njihove določbe CPU-ja. Pri nas pa sem zdaj slišal dve varianti. Zamudna sodba in sodba na podlagi stanja spisa. Kaj pa tretja varianta? Kakšna bi bila varianta v bistvu v takšnem primeru po nacionalnem postopku v sporih majhne vrednosti? 453a člen, ne, nam določa fikcijo pripoznave zahtevka, ki izključuje določbe o zamudni sodbi v sporu majhne vrednosti. No, ta določba po mnenju slovenske teorije ni uporabna. Prav tako pa je potem pa sta seveda dve opcije, in sicer zamudna sodba in sodba na podlagi stanja spisa. Po mnenju teorije, in mislim, da je včeraj to tudi naslovila profesorica Tjaša Evanc, se v Sloveniji ne bi izdala zamudna sodba, temveč bi se izdala sodba na podlagi stanja spisa. Kaj konkretno to pomeni? Sodba na podlagi stanja spisa je v bistvu kontradiktorna sodba, ki je načeloma predvidena tudi v 282. členu v drugem odstavku, ne? Skratka, če je na kakšen kasnejši narok, to je narok, ki sledi pripravljalnemu naroku, ne pride nobena izmed strank ali pa pride ena izmed strank in predlaga, da se izda takšna sodba. Sodišče ob predpostavki, da je bilo dejansko stanje dovolj pojasnjeno, kar predstavlja spet nek poseben dokazni standard, izda sodbo na podlagi stanja spisa. Sodba na podlagi stanja spisa je načeloma ugodnejša za stranke, ker zamudne sodbe seveda ni mogoče izpodbijati vseh pritožbenih razlogov, konkretne je tisti, ki se nanaša na nepolno ugotovljeno oziroma napačno ugotovljeno dejansko stanje. Tako da dokler, vsaj meni ni trenutno poznano stališče sodne prakse, dokler se sodna praksa tukaj ne vzpostavi, bi in sledil skratka stališču, ki je zastopano v teoriji. Vi pa ste v bistvu tisti, na kateri računamo, da boste odnesli nekaj in da bomo kmalu tudi v praksi skozi vaše zahteve
našli odgovore. Ne? Vprašanje štiri glasi, ali se toženec lahko pritoži na izdajo zamudne sodbe, no, potrebno je odgovoriti, ne, da so pravna sredstva, bomo kar nasplošno odgovorili, glede sodbe urejena po nacionalnem pravu. Tako da se je potrebno zgledovati po nacionalnem pravu, kar zadeva pravnih sredstev. Scenarij 3 glasi, gospa A je gospe A je bil standardni obrazec vročen 27.10.2020, ker je zaradi nesreče hospitalizirana 2 meseca za zamudno sodbo, izdano 24.11. ni izvedela vse do dne, ko je bila odpuščena iz bolnišnice dne 3.1.2021. Ali ima v takem primeru toženec možnost pritožbe na zamudno sodbo? No, tukaj pa gre za neke objektivne okoliščine oziroma opravičljive okoliščine, ne, prej nismo imeli opravičljivih okoliščin, temveč je šlo v bistvu za malomarnost gospe A. Tokrat pa imamo okoliščine, ki niso preprosto objektivno dopuščale, skratka brez njene krivde, da bi podala odgovor. V tem primeru gre za, lahko rečemo, za neko posebno izredno pravno sredstvo, ki ga predvideva 18. člen uredbe, ko je bilo toženi stranki zaradi izrednih okoliščin onemogočena možnost izpodbijanja zahtevka brez njene krivde. In še končni primer z moje strani, ki se ponovno nanaša na področje uporabe uredbe. Poglejmo se dejansko stanje. Gospod Martič je slovenski državljan s stalnim in običajnim prebivališčem v Mariboru. Sedaj pri nas v Sloveniji, v Mariboru. Augusta 2017 med brskanjem po spletu naletel na spletno stran podjetja Homeostasis d.o.o. s sedežem na Reki, torej na Hrvaškem, ki ponuja različne wellness izdelke. Naročil je prenosno kisikovo napravo za domačo uporabo, ki jo je izdelal priznani proizvajalec Life Balance s sedežem v Pulju na Hrvaškem. Z uporabo internetnega bančništva je poravnal račun 2340 evrov in po 2 tednih prejel napravo. Naprava pa ni delovala pravilno. Oktobra 2017 se gospod Martič odloči za tožbo pred slovenskim sodiščem. In sedaj sta pred nami 2 vprašanji. Prvo vprašanje glasi, ali lahko gospod Martič, glede na vrsto zahtevka, zahteva zamenjavo stvari od podjetja Homeostasis d.o.o., sklicujoč se na določbe uredbe o evropskem postopku za spor majhne vrednosti. Skratka, sprašujemo se, ali vrsta zahtevka spada sem kaj. Včeraj ste govorili z profesor Ivančevo o tem, da spadajo dejatveni, ugotovitveni, konstitutivni zahtevki na področju uredbe in da niso samo denarni zahtevki tisti, ki spadajo na področje uredbe. V skladu s tem me zanima, ali je mogoče zahtevek gospoda Martiča, ki zahteva zamenjavo stvari od podjetja Homeostasis, obravnavati v evropskem sporu majhne vrednosti. Ali je takšen zahtevek dopustno obravnavati v takšnem postopku? Bi kdo poskusil odgovoriti? Ok. Še malo poenostavim. S kakšnim zahtevkom imamo opravka z jamčevalnim zahtevkom? Ne? Skratka, ne gre za izključno ne gre za denarni zahtevek, s katerim bi zahtevali nek znesek denarja, temveč imamo jamčevalni zahtevek iz naslova stvarnih napak in vsebina tega zahtevka je zamenjava stvari. Ali, ker ne gre za denarni zahtevek, ki pa ga je kljub temu mogoče seveda kvantificirati denarno, ali je uredba uporabna? No, ok. Mislim, da se ne želite oglasiti, pa ne bi zato, ja, uredba je uporabna. Ne? Skratka, tako za denarne, kakor tudi nedenarne zahtevke je uredba uporabna, pri čemer pač moramo paziti na vrednost spora. Vrednost spora v našem primeru ne presega 5000 evrov, temveč je bilo 2000 nekaj. Vprašanje 2, ali bi bila uredba uporabna, če bi se dejanske okoliščine primere zgodila leto prej
in bi se gospod Martič za tožbo odločil oktobra 2016. To je v bistvu bolj kot ne abstraktno vprašanje in cilja na to, da veste, da je predhodno se uredba uporabljala za zneske v višini oziroma do višine 2000 evrov, kar pomeni, da ta znesek tedaj ne bi bilo mogoče uveljavljati, sedaj pa, kot vemo, je ta znesek zvišen na do 5000 evrov in je mogoče uporabiti postopek. Vprašanje 3, če se ne motim, je to zadnje vprašanje z mojega dela, glasi, v primeru, če bi se gospod Martič odločil tožiti proizvajalca naprave, skratka ne kupca, podjetje Life Balance, ki ima sedež v Pulju, ne pa v Rijeki, ali bi se lahko za izplačilo odškodnine zanašal na določbe uredbe ESCP? Vprašanje v bistvu od vas terja, da naslovite, ali je mogoče odškodninske zahtevke uveljavljati v uredbi. Ne? In ja, zanima me, kakšno je vaše mnenje v tej zvezi. Skratka, ali je mogoče, ali pa da malo predrugačim vprašanje, ali je mogoče nepogodbene zahtevke uveljavljati v uredbi. Prej smo imeli upravka samo s pogodbenimi razmerji, plačilo kupnine in podobno. Sedaj pa imamo odgovornost proizvajalca, kjer kupec in proizvajalec nista v neposrednem pogodbenem razmerju. Ali je mogoče uporabiti uredbo za takšna razmerja? Kakršnokoli mnenje? No, v redu. Ja, ok. Mnenje je pravilno. Če želite pojasniti kaj podrobneje, vam prepuščam besedo. No, pa lahko tudi sam pojasnim. No, v glavnem, takšno razmerje bi lahko označili kot nepogodbeno. In sodišče Evropske unije je že namreč zagotovilo pojasnilo v zvezi s tem, kako razumeti zadeve v zvezi s pogodbami, pa po drugi strani tudi zadeve v zvezi z delikti in kvazi delikti. Zdaj, glede na to, da uredba o sporu majhne vrednosti dopolnjuje bruseljsko uredbo 1A, se lahko ti evroavtonomni pojmi, ki so bili tam razviti, uporabljajo seveda tudi za potrebe naše uredbe. In tudi za druge uredbe, tudi tiste, ki določajo kolizijska pravila oziroma pravila glede uporabe prava, kot delimo rimska uredba 1 in 2, pa tudi drugi instrumenti mednarodnega zasebnega prava EU. Zdaj, zadeve v zvezi z pogodbami, pogodbene zadeve je treba razumeti kot obveznosti, ki jo ena stranka prostovoljno prevzema od druge. Medtem ko obveznosti v zvezi z delikti in kvazi delikti je treba razumeti kot da te zajemajo vsa dejanja, s katerimi se ugotavlja odgovornost toženca in ki niso povezana z pogodbo. No, ampak kakorkoli že, naša uredba ne izključuje iz obsega svoje uporabe nepogodbene odgovornosti. Nekaj izjem tukaj je, ampak te so navedene že tako na začetku uredbe, tako da bi odgovor na naše vprašanje glasil, da je mogoče tožiti proizvajalca, saj odškodninski zahtevki, ki temeljijo na nepogodbeni podlagi, tudi spadajo v področje uporabe uredbe o evropskem sporu majhne vrednosti. Tako, no, pa smo le prebrodili. Upam, da ni bila moja predstavitev preveč suhoparna. Tako je, da je ta uredba pušča, pa mislim, da ste videli, veliko prostora nacionalnemu pravu in zaradi tega, ker še nimamo razvite domače sodne prakse, tudi če boste šli gledati na portal sodnapraksa.si, boste morda zasledili primer 2-3 v zvezi z uredbo, pa še ti se nanašajo bolj kot ne na pristojnost, kar pomeni, da se bolj ukvarjamo za bruseljsko uredbo, kakor pa za uredbo o evropskem sporu majhne vrednosti.
No, sklep je ta, seveda, da je še veliko odprtega in vas pa spodbujamo k uporabi same uredbe in le skozi uporabo te uredbe in skozi njeno obravnavo v sodni praksi bomo tudi zmožni podati in razvijati rešitve v slovenskem pravu. Skratka, rešitve, ki jih imamo, rešitve, ki jih predlaga teorija, zdaj pa jih je potrebno še preizkusiti. Tako, najlepša hvala za vašo pozornost.